Michelanska. Kar sama vozi, sama brez skrbi. Kako ji je ime, ne vem, in kam tako drbi. Povem pa vam, da avto ji leži. Pred mano v avtu šiba rdeče laska. Rad vedel bi, kaj misli ravno zdaj. Kot jaz posluša radio, spominja se na maj. Na takšno naletiš res malo kdaj. Lada, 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 da, da, da. Lada, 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 da, da, da. Kaj rad bi, da ne umneš zdaj za mano? Ah, lušna je. Sprašujem se, zakaj ne prehiti? Oh, dolgi las je. Že skoraj eno uro za menoj se drži. Nerodno vozi, pa še brez luči. In še obrača se. Že zdavnaj bi lahko bil dalec spredaj. Srečen sem. Daj človek pelje mimo že enkrat. Krasno počutim se. Ne hoče le ustrašit, ali pa izsiljeva. Časa. Ni treba kot obseden mi drbit. Zdaj lahko premišljujem, pa čeprav je že deset, kako prileže se tako sedet. No zdaj mi to počasi že preseda. Prima je. Naprej peljati daleč več ne smem. Danes je krasen dan. Ustavim za minuto, da me prehiti potem. Obrnem jo lepo nazaj, zvrem. Pa padek le in srečno vožnjo dalje. Kot kaže smer okaz, po desno šla. Kako lepo, da bi s tem koncu sva oba doma. Kaj dal bi, če bi zdaj ustavila? Da.